Danijel Krivec, poslanec in župan. Dom si je ustvaril ob smaragdni lepotici reki Soči na Srpenici. Z ženo sta ponosna starša treh nadebutnih otrok. Je človek, ki se ne ustraši nobenega dela. Z odgovornostjo in pravilnim odnosom do dela povezuje ljudi na vseh področjih. Uspehi timskega dela se kažejo na vsakem koraku. Vesel sem, da lahko povezujem ljudi in njihove potenciale z nalogami, ki dajo konkretne rezultate. Ko se načrt ali ideja uresniči in prelije v življenje in začutiš, da si za ljudi storil nekaj dobrega in konkretnega, veš, da si na pravi poti. V njegovem mandatu se je uredilo marsikatero vprašanje, ki ga prej ni bilo mogoče urediti vrsto let. Pospešeno se ureja cestna infrastruktura. Še posebej pa je ponosen, da se je po dolgih letih uredila obnova Loga pod Mangartom in pospešilo vlaganje v turistično infrastrukturo v celotnem Posočju. V ljudeh je velik potencial, zato si zaslužijo več možnosti in priložnosti. Tisti, ki živimo na tem prostoru, smo s svojim delom dokazali, da smo na pravi poti, da znamo realizirati velike projekte. Storili bomo vse, da skupaj z vami na tej poti tudi ostanemo. Slovenska demokratska stranka. Slovenija na pravi poti.